teorijo barvnih nasprotij in harmonije je zasnoval Johannes Itten in teorijo barv predstavil v knjigi Umetnost barve. Po njem se imenuje tudi barvni krog, Ittnov barvni krog. Barvni krog je razdelil na primarne barve, to so osnovne barve, rumena, rdeča in modra. Poznamo tudi sekundarne barve, to so mešanice osnovnih, torej oranžna, zelena in viola. Potem so pa tudi terciarne barve, mešanice primarnih in sekundarnih barv. Naprimer, če mešamo rumeno in oranžno, dobimo rumeno-oranžno. Polovica barvnega kroga je sestavljena iz toplih barv in druga polovica iz hladnih. Opazimo lahko tudi, da so nekatere barve v barvnem krogu svetlejše od ostalih. Rumena je na primer najsvetlejša, vijolična pa najtemnejša. Poznamo tri lastnosti barv. Barvnost je enako kot ime barve. Ker barve ločimo, jih tudi različno imenujemo. Ločimo tudi svetle barve od temnih. Črna in viola sta najtemnejši, bela in rumena pa najsvetlejši. Tretja lastnost barv je čistost. S pomočjo nje ločimo pestre barve od nepestrih in manj pestrih barv. Vse barve v barvnem krogu so pestre, torej čiste. Črna, siva in bela so nepestre barve. In če te mešamo z pestrimi barvami v barvnem krogu, dobimo manj pestre barve. Na tem prikazu lahko vidimo, kaj se zgodi, če pestri barvi rdeči dodajemo črno, belo in sivo. Tukaj tudi lahko vidimo, kako pestrim barvam z dodajanjem bele in črne spreminjamo čistost in tako nastajajo manj pestre barve. To je bilo na kratko vse o barvnem krogu. Se vidimo naslednjič. Adijo!